Lepo pozdravljeni. Kako hitro je reševati življenje, ko vemo, da vsaka sekunda šteje? Ena od možnosti za hitrejše reševanje je mobilna aplikacija iHelp oziroma Varnost na dlani. Andraža Ogorevca, idejnega vodja iHelpa, smo najprej vprašali, kako je nastala ideja za to aplikacijo. Pred dobrimi 4 leti sem reševal brata in imel operacijo slepiča, brat je dobil zdravila od doktorjev, sva prišla domov in potem je brat vzel zdravila in zgodila se je močna reakcija na zdravilo, vzameš telefon, kličeš na 112, in reševal sem ga 42 minut, je so reševalci rabili. In zato je prišla ta ideja, kako lahko skrajšamo čas reševanja, kako lahko z enim gumbom aktiviraš prijatelje, družinske člane, ljudi okoli nas in reševalce na 102. Zato je iHelp, varnost doma in na poti. Aplikacija je namenjena hitremu klicu na pomoč. Aplikacijo lahko naložimo na pametni telefon spletne trgovine Google Play in je brezplačna. Izpolni vse podatke, ime, priimek, telefonsko številko, e-mail, dodaš prijatelje, nujne kontakte mi pravimo in potem v primeru, da rabiš pomoč, pritisneš na gumb, te aplikacija vpraša, kje si in kakšen je problem. In potem sprožiš alarm. In potem te prijatelji dobijo obvestilo v SMS obliki in v notifikaciji. Če ima vaš prijatelj našo aplikacijo, dobi alarm preko naše aplikacije. Če pa nima, dobi pa SMS, ker danes vsak telefon prejme SMS sporočilo. Aplikacija vsebuje vsebino prve pomoči, na primer, kako zaustaviti krvavitev, kako pomagati pri zastrupitvi, amputaciji, kako oživljati novorojenčka, otroka ali odraslega. Prikazuje tudi, kje so defibrilatorji, bolnišnice, lekarne in nam javi, koliko ljudi reševalcev je v naši bližini, da nam pridejo pomagati. Aplikacija lahko alarm sproži v 20 sekundah, s čimer ljudi učinkovito obvesti, kje smo in kako naj nam pridejo pomagati. Na žalost, po 4 minutah, če ima kdo srčni zastoj, začnejo možganske celice umirati. Vemo pa, da reševalci 112, poprečen odzivni čas je 15 minut. Zdaj, odvisno, kje se nahajate, kakšne so pogoji na cesti, pa koliko je vozil je na razpolago. Pri mojem bratu sva 42 minut čakala reševalca. No, in hočemo to skrajšati teh 15-20 minut na 4 minute. In ko nekdo rabi, ne vem, našo pomoč, a je to velika verjetnost nenadni srčni zastoj, zato ker je vsaka druga smrt je srčni zastoj in moramo dostaviti zelo hiter defibrilator. Če dostavimo v 2 minutah, je verjetnost preživetja za 50%. To je ogromno. Poglejmo si, kako aplikacija deluje. Ko odprete aplikacijo, to je tole, pritisnemo na gumb, se odpre aplikacija, se pojavi podatke, koliko smo daleč od bolnišnice, se pojavi pot do bolnišnice, potem, kje so defibrilatori, najbližji defibrilator je od nas 38 metrov, tudi pokaže, kje je defibrilator, zemljevid. Mi imamo polno defibrilatorjev po Ljubljani, okoli 180 defibrilatorjev. Potem, koliko ljudi nam lahko pride pomagati, to so naši prijatelji, to so 10 mojih prijateljev, družinski člani, in koliko je iHelp uporabnikov v radiju 500 metrov, koliko nam ljudi lahko zdaj pride pomagati. Potem imamo tukaj vsebino prve pomoči, amputacija, ne vem, akutne zastrupitve, krvavitre, kako se ostavi, to so isti podatki, kot je v prvi pomoči, oživljanje odrasle osebe, to je dostikrat pogosto, kako se uporablja defibrilator. Potem
imamo gumb, dva gumba, testiraj, lahko testiramo s prijatelji ali pa rabimo res pomoč. Testiraj, pritisneš na test, te vpraša, da boš testiral z svojimi prijatelji, te vpraša, kakšen je problem, ali rabim jaz pomoč ali pomagam drugemu. Recimo, da jaz rabim pomoč, težko diham, poškodba glave, greš naprej. Kje se nahajamo? Nahajamo se ali si pri starših, ali sem doma, ali sem v službi, ali sem, ne vem, v Bolgariji. Recimo, da sem na Telekomu. In pogremo naprej in potem pošljemo SOS alarm. In teh prijatelji pa dobijo obvestilo, kdo rabi pomoč, kje se nahaja in kakšen je problem. To je to. Potem imamo celotno asistenco, v primeru, da se hočemo zavarovati, da imamo probleme na cesti, da imamo duševne stiske, žrtve v nasilju, gasilce, policiste, pa anonimni klic. Tudi preverimo, kakšno varnost imamo, kot osebno varnost, v kakem okolju se zdaj nahajam, lahko tudi vidimo, koliko prijateljev sem dodal, potem, kjer paket imam, koliko imam prednastavljenih lokacije, to so pomeni, sem doma, sem v službi, sem v hotelu ali na fitnessu. Če sem pogledal celotno vsebine prve pomoči, pa koliko defibrilatorjev sem dodal. To je tole. Drugače imamo pa tudi zdravstveno kartoteko. V naši aplikaciji so zdravstveni podatki, kaj to pomeni. Ko nekdo rabi pomoč, danes, če dokliče na 112, reševalci ne vejo nič o nas. Kdo si, kakšen problem imaš zdravstveni, na kaj si alergičen. In tukaj imamo, ne vem, zdravila, kakšna zdravila jebljamo, ne vem, lahko dodamo, ne vem, asfolfena, to vpraša, a si alergičen na to zdravilo, ne, ali trenutno uporabljam, da. In potem se naloži v našo aplikacijo, da uporabljaš ta zdravila. Isto je za bolezni in če imaš pacemaker, spodbujevalnik. Zato ker, če ima nekdo spodbujevalnik, se čist drugač rešuje to osebo. To je to. Potem imaš moje lokacije, to sem to, kar dodajamo moje lokacije. Lahko dodamo, recimo, da sem imel lokacije, bom rekel test. Test, kje se nahajamo. Nahajamo se recimo na tej lokaciji. Vojkova 57, dodaj, je zdaj nas dodal noter in naredimo en primer. Recimo, da testiramo aplikacijo, problem je poškodba glave, kje se nahajam, test, Vojkova in to je tlele. Tle, kaj smo preizbrali in potem zadnji korak, klic na pomoč. To je to. Potem imamo še dodajanje prijateljev, to so nujni kontakti. Lahko dodaš več prijateljev, zelo odvisno od paketa. Brezplačni paket lahko sam 3 uporabnike dodaš, paket 300 jih lahko dodaš 5, paket 500 jih pa lahko dodaš 10. In potem izbereš ime in priimek, Janez Novak, Janez Novak, relacija, kdo je on, a je žena, mož, sin, bratranc, a je to prijatelj, lahko je to, ne vem, sestra, recimo, da je prijatelj, pa telefonska. Se doda noter in to je to. In ta uporabnik, bom jaz dokar svoj noter, 691862, dodal. To je to. In potem se dobi en poseben SMS. Takšen SMS se to dobi, to je takole. Vsak uporabnik, ki je bil dodan, dobi SMS poročilo in piše, Andraž Ugorevc, to sem jaz, sem dodal tega prijatelja, v primeru, da jaz rabim pomoč, bo dobil SMS obvestilo. In to je to. V taki obliki tudi dobijo alarm. Kdo rabi pomoč, kakšen je problem, pa kje se nahajaš? Aplikacija ponuja 3 pakete, 100, 300 in 500. Paket 100 je brezplačen in uporabniki lahko dodajo samo 3 prijatelje. Lahko pregledajo celotno vsebino prve pomoči, lahko pošljajo klic na pomoč, ne morejo pa pošiljati SMS-ov. Paket 300 in 500 sta plačljiva.
V paketu 300 varnost povečate za 400. To pomeni, da v radiju 300 metrov aktivirajo ljudi in pošljajo tudi SMS. Dodate lahko 5 prijateljev. Pri paketu 500 aktivirajo ljudi v radiju 500 metrov in pošiljajo tudi SMS-e v tujini. Dodate lahko 10 prijateljev. iHelp je za gluhe in naglušne pripravil ugodnost. Paket 300 je zanje brezplačen, paket 500 pa ima 50% popust, ki ga lahko koristijo tudi njihovi družinski člani. Za uveljavljanje ugodnosti morajo predložiti člansko izkaznico.